smo v Saturnovem letu. Saturn prinaša velike tegobe in preizkušnje v erotično življenje. Decembra grem v pokoj in od decembra naprej sem drug človek. Obljubim ti, da se bom poboljšal. Prepozno. Ali je mogoče, da še ljubiš mene, ko pa si se zatreskala v kapitana? Najna ljubezen, kot novorojene dete, kot novorojeno dete potrebuje tišino. A hočete reči, da jaz kot mož nimam nobenih pravic? Ne. Hvala ti, hvala. Je tudi to rekel strastnim glasom? Tudi z globokim strastnim glasom. Pokaži, kako. Zaigraj mi. O, ti kurba moja ledina. A ste vi zapeljali mojo mamo? Ja, zakaj pa? Zakaj sprašujete? Sram ne vas bo. On je tvoj tlačitelj. Jaz sem tvoj osvoboditelj. Kako se ti lahko tlačitelj smili? Jaz ga bom počla, hudiča. Koga? Tistega zlikovca. Imam dve pištoli. Imam očetovo trofejno. Walter PPK. Imam svojo službeno zastavo M50. Obe sta še konovi. S katero veš se še vadi na golovc. A s katero naj ga počne?